dan. Mene zelo veseli, da smo danes v taki pestri družbi. Namen posveta je osvetliti košarkoviste, problematiko urejanja mestnega prostora kot dolgoročne kulturne politike z različnih vidikov, se pravi z različnih institucij, ki so pomembni za dojemanje vloge glavnega mesta Ljubljane znotraj mreže evropskih mest. Ki smo ga naredili skupaj s Polonco Lovšino, so naju zanimale širša vprašanja, vezana, kot si ti že prej omenila, vezana na možne bivanjske alternative. Danes bi temu verjetno rekli trajnostne rešitve. Najprej bi mogoče kaj več povedala o tem projektu Human Cities. Urbanistični inštitut Republike Slovenije je partner na tem projektu, skupaj še z nekaj partnerji, prihajajo iz Italije, iz Belgije in iz Velike Britanije, natančneje Škotske. Bavit ćemo se temom modernizations, koji se u osnovi oslanja na mapiranje istraživača i praksi koji se bave temama u urbanizmu i arhitekturi, koje povezuju iskustvo socijalističkog planiranja arhitekture u prostoru bivše Jugoslavije. Ob raziskavih delanih pred letom 1994, ko je bila reforma lokalne samouprave, sva s kolegico Angelco Rus identificirala 60 središč v Ljubljani, v tem urbanem delu Ljubljane in podeželju, ampak različnih rangov. Traktat je pač ena od takih dejavnosti, kjer skušamo okrepiti eno od stvari, ki je šibka, ali pa ki je tudi malo stigmatizirana. Torej, v tem primeru je to arhitekturna kritika ali pa neka refleksija o urbanem prostoru in o arhitekturi. Te civilne iniciative, ali pa rajši umetniška gibanja, so bile nekdaj, nek konstitutivni del nekih dogajanj v mestu. Če pa gledamo že od avantgard pa do situacionistov, debot pa tako naprej. Zmeri so bile pomemben del nekega opozarjanja. Jaz večkrat opozarjam na to, da je Ljubljana premalo urbana. In kaj mislim s tem, da je premalo urbana? Mogoče se nekomu, ki živi v centru mesta, zdi dejansko je urbana, da nekaj poteka, da se dogaja, da so ljudje na ulicah in tako naprej. Saj so, ampak tukaj je problem, da so samo v določenih časovnih intervalih. Problem je tudi, da se v nekih časovnih periodah določene zadeve ne zgodijo. Recimo, da se je v tem županskem mandatu zgodilo ogromno velikih projektov, ki so manjkali v zadnjih 15 letih. V osnovnih infrastrukturah, ki se tiče prometa, javnega prometa, zagotavljanja zadost kapacitet za prenočitve. Ljubljana manjka veliko različne infrastrukture, ne samo prometne. Kar se tiče heterogenosti, tukaj jaz mislim, da imamo dejansko nek manjko. Je to, da je prostor rezerviran samo za določene oblike kulture. Za neke alternativne oblike kulture je prostor bistveno bolj izoliran ali pa odrinjen stran. Vse te mehke stvari, ki mesto naredijo, rečemo kultura, nakupovanje, boljše stanovanje, javni prostor in podobno, so pa zadeve, ki preprosto izostanejo. Neke kritične mase, ki bi sama od sebe to producirala, kar je prisotno v nekih urbanih mestih, tega pa tukaj žal ni. Jaz mislim, da veliko teh problemov, o katerih se pogovarjamo, izhaja iz tega, da živimo v nekih specifičnih mestih. Mi namreč živimo v postsocialističnih mestih, ki imajo eno specifično strukturo. Po drugi svetovni vojni se je pač zgodil en odločen korak modernizacije v teh mestih. In ta modernizacija je bila povezana, oziroma je bila vsaj v tistih prvih letih, 50-ih, 60-ih, vezana na industrializacijo. Vsa ta mesta so dobila neke krake, kline, prelepljene na to predsocialistično jedro in ti kraki so več ali manj zelo homogeni, oziroma monofunkcionalni, stanovanjsko-industrijski. Tranzicija iz urejenosti, bom rekel takrat družbeno-planerske, ali če hočete, samoupravne socialistične, v nek protokapitalistični sistem dejansko še zmeraj poteka. Tukaj je treba pozoriti tudi na to raven kulture pa prostorskih vrednot. V kontekstu Slovenije imamo, še nismo del preskoka iz neke materialistične družbe v postmaterialistično družbo. In smo še zmeraj v tem kontekstu, v tem grozdu teh držav, ki so nekje na meji,
ampak še nismo naredili preskoka. Politike prostora se mislim ovdje ključna tema. Mislim da je to neka debata koja će potrajati još dosta dugo. U tom smislu mi je interesantna ta određena dijalektika između politike i demokracije koja bi se po definiciji trebala brinuti za dobrobit javnoga, a da umjetničke inicijative, razne NGO grupe na sebe u stvari preuzimaju onu ulogu koju Kenan Frampton primjerice zove zaštitnika javnog dobra. Zelo se mi dopade, da urbanizmu dajete tako visoko veljavo, da to je ena transdisciplinarna zadeva, da to ni več multidisciplinarna zadeva, ampak je dejansko en angel, ki lebdi nad vsemi dogajanji. Ampak urbanizem te take velike moči vseeno nima. Z določenega aspekta urbanizem sodi tudi v represivni aparat države. Mi preprečujemo tudi, ne samo da dovoljujemo. Vrlo dobar primjer takve situacije su recentno događanja u Zagrebu. Šta se dešava, dolazi veliki privatni investitor Tomo Hrvatinčić, a to je privatna inicijativa koja nosi svoju vlastitu viziju koja nema nikakve veze sa urbanističkim planiranjem i strateškim razvojem, zbog toga što strateškog razvoja kao takvog nema. Horvatinčić kaže, ok, kao taj blok je evidentno neuređen, treba ga potpuno zgusnuti. Ali polemika ne kreće od onih institucija koje biste vi to očekivali, bilo od Gradskog zavoda za planiranje, od društva arhitekata i tako dalje, nego se upravo javnost i nezavisna kulturna scena udružena sa raznim aktivističkim grupama okuplja, motivira građane kroz vrlo inteligentne strategije zagovaranja i medijskog prodora određenih koncepcija i na taj način bar usporava projekt i isto tako ukazuje na krucijalne proceduralne pogreške, pa očito i korumpirane postupke koji su okruživali taj projekt. Kroz to vidite jednu nevjerojatnu političku emancipaciju građana koji su u načelu nezainteresirani za politiku općenito. Ali kad dođe do pitanja politike prostora, vidi se kako je moguće mobilizirati građanstvo. Evidentno rade ovoga svoju stvar. Ja bih rekao direktna demokracija na dijelu, vrlo ohrabrujuća. Sam bi se rada navezala v bistvu še z enim primerom, rečemo temu, direktne demokracije pri urejanju mesta iz Hamburga. Lani precej velika skupina ljudi zavzela, skotirala en predel. Tu gre za centralni del mesta, kjer je pač nek investitor pokupil precejšen kompleks hiš. Dejansko je mesto kupilo nazaj od tega investitorja vse te hiše in se zdaj skupaj s temi uporabniki, začasnimi uporabniki pogajajo oziroma pogovarjajo, kaj bi lahko bile tukaj drugačne vsebine. Tako da tudi dejansko na strani mesta prihaja zdaj do nekih paradigmatskih sprememb glede na to, kako pristopati k urejanju in planiranju prostora. Dejansko se da ob neki grožnji zmotivirati ljudi, oziroma vsaj profesionalne skupine v tem primeru, in smo vložili v bistvu za presojo ustavnosti v prostorski akt, iz katerega je izvirala prenova Ilirije. Ampak smo padli, ustavno sodišče, država, se pravi angel varuh, nas ni pustil skozi. So ugotovili, da nismo, bi rekel, upravičeni vlagati ustavne presoje. Tako da težko rečem, veste, kje smo mi in kdo je dejanski varuh. Jaz mislim, da so vse te iniciative in poskusi dobri, potrebni, vendar se treba pri tem vprašati, kaj pa zdaj, ko so se enkrat zgodili, kako naprej. A je rezultat, smo lahko zadovoljni s tem, da smo dobili nek nov make-up nekega prostora, neko novo podobo za nek ne vemo kako dolg čas, ali lahko gremo še naprej, a gremo lahko naprej tako, da preden se te spremembe lotimo, vključimo še koga drugega in na kak način. Tukaj bi rada poudarila, da imajo kolegi iz Italije pod tem svojim geslom Social Innovation zelo različne in zanimive pristope, ki pravzaprav dejansko tudi ekonomsko aktivirajo mesto. Interesantno je da je urbanistička struka u postsovjetičkim zemljama uglavnom izgubila
ne samo svoj legitimitet, nego je izgubila i bilo kakvu ideju kako se snaći u tim novim okolnostima. Istraživanja na tom području preuzele su nezavisne grupe kao što su u Zagrebu platforma 981, Analog ili neke slične. Zdi se mi zanimivo, no, pravzaprav pa dosti indikativno, da smo pri razpravi o kreativnih mestih pristali pravzaprav tukaj pri lokalnih pobudah. Ker proces te inkluzivnosti, to participativno planiranje dejansko v praksi ne živi. Porast teh pobud dejansko kaže na nek manjko te komunikacije ali pa celo na neko izključenost, ki ga pač ljudje čutijo v teh procesih in se pač zato organizirajo in probajo kot neka skupina pritiska vplivati. Ako nisu različite socijalne skupine mobilizirane u određenu akciju vezanu za politike prostora, onda je to jalovo. Ako imate sve zajedno na okupu, to upravo što vi govorite, onda se nešto odista može i dogoditi. Kritična sem do tega pokroviteljskega, paternalističnega, včasih celo diskvalifikatorskega nekak nagovora javnih ali pa strokovnih služb ali pa celo javne uprave napram tem lokalnim pobudam. V Sloveniji imamo zagotovljene neke mehanizme, ki bi na formalni ravni omogočili neko vpletenost, neko javno participacijo, ne? Ampak to je samo na formalni ravni. Pač zelo rado se jim uči ta nestrokovnost. Ta stigmatizacija je dejansko problem. Ampak dejansko je njihova izkušnja, po mojem mnenju, enako legitimna kot pač vednost nekega strokovnjaka. Zagrebački primjer nam govori da je kroz umreživanje moguće čak nadoknaditi i dovoljnu količinu znanja. Razvite zahodne države so kroz te procese že šle, če pogledamo nazaj, v 60 imamo znamenite upore. Imam občutek, da se te lokalne pobude velikrat pač vzete kot grožnja in ne vzete kot priložnost. Te družbe so se skozi te upore, skozi te pobude, skozi te lokalne pobude nečesa naučile. Dejansko, po mojem mnenju, prav ta vprašanje participacije vnaša v področje arhitekture ta element političnosti. Mi smo v zadnjih letih bili v nekem zanosu gospodarskih in družbenih sprememb in nismo razmišljali o tem, da bi se napak, ki so se druge že zgodile, nekaj naučila. Po drugi strani pa lahko vidimo, naprimer, vsaj v slovenskem primeru, v ljubljanskem primeru, da so civilne iniciative zelo partikularizirane, zelo usmerjene na neke partikularne probleme, ki se tičejo njih dotika njih samih. In da ni neke širše debate o mehanizmih, ki sprožajo take probleme. Ampak na kakšen način se tebi zdi, Urška, da bi si vi želeli znotraj tega funkcionirati? Na kakšen način se zdaj dojemate to, sicer neko goro denarja, ki je domnevno tam, ampak kako do nje priti? Zaenkrat še vedno visimo na teh javnih sredstvih, pač delujemo v nekem prostoru, ki ima neko kulturno politiko, ki nas seveda tudi v določeni meri precej zaznamuje. Glede na ostale evropske projekte, ki jih poznam, bi pohvalila te iz kulture, da pravzaprav ti procesi niti niso tako zakomplicirani. Dejansko, kar lahko mesto naredi, je, da samo pripravi projekte. Oziroma, in da ima tudi neko, recimo, 3 do 5 letno vizijo, kam želi priti, oziroma s kakšnim projektom želi kandidirati. Ta glavnih problemov so primarni deli, to je recimo prostor. Mi smo zelo hitro ugotovili, da lahko najdemo prostor na internetu in prostor, ki je dokaj poceni. Hitrih zadev mestna uprava ali pa korekoč nobena uprava ne more delati. To, kar je recimo the spur of the moment, pa realizacija tega ni. Ampak po drugi strani, s čem se pa na nivoju institucije ukvarjamo z javnim prostorom oziroma s čem se ukvarjamo pri grajenju,
konkretno mestnega prostora je po eni strani se mi zdi gradnja nakupovalnih središč, po drugi strani imamo v bistvu problem, kako privabiti ljudi nazaj v mesta, po tretji strani imamo čim več poslovnih prostorov. Kaj se je pa zgodilo z javnim prostorom zdaj tle v mestu? Funkcije javnega prostora se selijo kam drugam, pa neke druge institucije povzemajo to. Tukaj mislim, naprimer, BTC je po zadnjih raziskavah postavljen pomemben faktor, pa je pomemben plat socializacije mlajših starostnih populacij. Zame to ni javni prostor. Tako da, jaz bi rekel, da funkcijo javnega prostora potem takim kradejo eni taki prostori, počasi. In tukaj moj mesto, kako dati nazaj. Ni res, da mesto nič ne da, ali pa da nič ne naredi. Veliko dogodkov, ki jih dejansko mesto financira v mestu in s katerimi se poživljajo javni prostori. Ampak to je en obseg, ena količinica možnih, potrebnih sredstev za oživljanje javnih prostorov. Po mojem opazovanju se dogaja zdaj to, da se strogo mestno središče ureja na zelo tak, recimo skozi zelo eno tako prizmo tudi turizma in recimo temu olepševanja javnih prostorov. Kar se pa tiče turistifikacije, tukaj je pa bil narejen skok naprej. Imamo bodisi profitne dejavnosti, bodisi pa res elitistične, reprezentativne projekte, kar se mi zdi, da dejansko mogoče ne gre toliko korak z neko malo bolj progresivno politiko prostora. Ne gre pa tukaj za neko bolj, za neke take situacije, ki bi peljale v neko večjo stopnjo mogoče kvalitete življenja ali pa neko bolj pestrejše, heterogene situacije. Ljubljana funkcionira na popolnoma drugačen način. 275 tisoč prebivalcev pa 255 tisoč delovnih mest. Naprimer, to, da ne maramo živeti v nekih gosto naseljenih območjih, to je po eni strani super, ker imaš dostop do naravnih danosti, imaš tako neke urbane servise, imaš mesta zelo blizu. Mogoče to urbanost treba enostavno razumeti drugače. To ni ista urbanost, kot je urbanost v Barceloni ali pa v Hamburgu ali pa v Londonu, to je neke druge vrste urbanost. Problem je edino v tem, koliko nas bo ta razpršenost stala, koliko si jo lahko privoščimo. Lahko najdemo v tem tudi neko kreativnost, neko idejo, ki lahko preseže samo to dialektiko ruralno pa urbano. Mogoče smo mi ruralna dežela sredi urbanizirane Evrope, ampak mislim, da to svojo situacijo treba na nek kreativen način sprejeti.